Če gremo konkretno na našo rešitev Time and Space, kot lahko vidimo tukaj, da današnji sistemi za registracijo časa niso zgolj pač nek registrni terminal z neko kartico, tipično pa se ponovadi predstavljamo, ampak v bistvu tudi razvoj tehnologije veliko vpliva na naš razvoj produktov, še tako rečem. Izrazit trend je recimo trend mobilnosti, se pravi uporaba mobilnih telefonov, ki so nekako posledica fleksibilizacije delovnih mest, se pravi velik firm že uporabljajo praksi tudi delo doma, velik delo na terenu in tako naprej. Drugi zelo izrazit trend je spravi tudi, da gremo z našimi napravami na teren, se pravi imamo prenosne mobilne terminale, preko katerih so lahko zaposleni registrirali, recimo. V tujini pa tudi zelo zanimiva biometrija. Slovenci smo tukaj malo omejeni, tako da večinoma je ta zadeva tudi zanimiva. Zdaj, Time and Space, kot je samo ime pove, omogoča v bistvu vodenje tudi preko dveh segmentov. En je registracija delovnega časa, drugi pa kontrole pristopa. Gre za celovito rešitev, kar pomeni, da je sestavljena iz programske in strojne opreme in pa nekih storitev za implementacijo in potem kasneje tudi šolanja. Nekako skušamo delovati v smeri, da je uporabniški vmesnik čim bolj enostaven, ker se nekako zavedamo, da tipični naši uporabniki so osebe, katere potrebuje hitro neka informacija, se pravi z nekimi grafi, slikami, skušamo prikazati, se pravi neko informacijo, kar se da intuitivno, če tako rečem. In pa naša rešitev je nekako spravi modularna, fleksibilna pa skalabilna. To so v bistvu tri zelo pomembne lastnosti. Modularna, zelo malo kasneje videli, v bistvu omogoča, da mi sistem prilagodimo različnim potrebam različnih panov, če tako rečem. Fleksibilna omogoča, da mi lahko recimo z eno rešitvijo zaobjamemo različne potrebe oziroma različne zakonodajne zahteve v različnih državah in pa skalabilna, za skalabilne smo mi dosežemo lahko našo rešitev uporabljajo podjetje, katere ima samo nekaj zaposlenih ali pa podjetje, katere ima recimo 20 tisoč zaposlenih.